Dragi sledilci glasbene šole Rošer, včeraj sem vam obljubil, da vas bodo danes pozdravili in nagovorili vsi mentori, ki v Sloveniji poučujejo po učni metodi Rošer, pa prisluhnimo njihovim pozdravom. Pozdravljen, sem mentor Marko in harmoniko igram že preko 20 let. Vkolikor te njen zven očara in bi želel igrati tudi ti, da vabim na brezplačno poskusno uro harmonike. Zdravo, sem mentor Miran. Vkolikor želiš postati kitarist, te vabim na brezplačno uro kitare. Pozdravljen, sem mentor Grega. Vkolikor bi tudi ti želel postati svetovni prvak, kot sem to jaz, te vabim na poskusno brezplačno učno uro. Pozdravljen, sem mentor Davorin in še danes se spomnim, kako lepo sem se počutil, ko sem na harmoniko zaigral prvič. Če si tudi ti želiš takšne izkušnje, te vabim na brezplačno poskusno uro harmonike. Pozdravljen, sem mentor Blaž in sem velik ljubitelj narodno-zabavne glasbe. Vkolikor je tudi tebi všeč ljudska ali narodno-zabavna glasba, te vabim na brezplačno urico harmonike. Pozdravljen, sem mentor Dejan. Lojze Slak in Slavko Avsenik sta legendi na harmoniki, ki sta ustvarila številne čudovite melodije. Vkolikor sanjaš, da bi takšne čudovite melodije igral tudi ti, te vabim na brezplačno uro igranja na diatonično in klavirsko harmoniko. Se vidimo. Zdravo, sem mentor Primož in sem velik ljubitelj narodno-zabavne glasbe. Vkolikor te zanima diatonična harmonika, klarinet, saksofon, kitara, bas kitara, sintesajzer, te vabim na brezplačno poskusno uro, da pogledamo, kako vsi ti glasbeni instrumenti izgledajo in da se na nje tudi že na brezplačni poskusni učni uri tudi nekaj naučimo zaigrati. Vabljeni vsi. Pozdravljen, sem mentor Blaž, absolutni zmagovalec mednarodnega tekmovanja Avsenik. Kolikor sanjaš, da bi harmoniko raztegoval na velikih odrih in razveseljal ljudi, te vabim na brezplačno poskusno uro harmonike. Pozdravljeni, sem mentor Marko, evropski prvak v igranju na diatonično harmoniko. Vkolikor se tudi tebi ti dosežki s harmoniko zdijo nekaj, kar bi v prihodnosti rad dosegel, te vabim na brezplačno poskusno urico. Torej, to so bili moji prijatelji, mentori, ki poučujejo po učni metodi Rošer in vkoliko se želiš prijaviti na brezplačno poskusno učno urico, to storiš tako, da klikneš na povezavo, ki se nahaja zgoraj, oziroma nekje okoli tega videa. Se vidimo na drugi strani.